Kamnik je bil v 19. stoletju mesto razvijajoče industrije in uspešnega zdraviliškega turizma. Kako so takrat živeli kamniški meščani in pastirji na Veliki planini, si lahko ogledate v prenovljeni stalni razstavi Kamniško meščanstvo, mesto podeželje, na gradu Zaprice. Razstavo nam je predstavila direktorica Medobčinskega muzeja Kamnik, magistra Zora Torkar. Spomladi 2009 smo res za akcijo, ki smo jo poimenovali Pomlad v muzeju, predstavili dve novi pridobitvi. To so obnovljeni prostori v prvem nadstropju muzeja, kjer smo postavili razstavo Mesto podeželje in pa gostujočo razstavo muzeja Mengeš o slovenskem pivovarstvu. Tako da ta razstava Mesto podeželje, osnovna ideja je bila predstaviti način življenja v različnih časovnih obdobjih, torej v mestu in na podeželju. In koncept te razstave je v bistvu tudi, ko stopimo v sobe, ki predstavljajo življenje meščanov, da stopimo kot v neko meščansko stanovanje in da, torej, da dobi z obiskovalec s tem, ko stopi v gostilniški kotiček, s tem, ko spozna jedilno mizo, pogrnitev na jedilni mizi, da dobi nekako občutek, da je stopil v čas 19. 20. stoletja, kajti večinoma naših obiskovalcev je šolska mladina in nekako se nam zdi to doživljanje zgodovine, občutanje, tisti pravi smisel, ki naj bi tudi ti muzejski predmeti dajali. Tako da pravzaprav poskušamo s tem, ko predstavljamo meščane v njihovem vsakdanjem življenju, z delom, torej kaj so delali v gospodarskem pogledu, potem v njihovem recimo prostem času društveno življenje, družabno življenje in pa seveda potem v predstavitvi življenjskega cikla, torej tistih pomembnih dogodkov v življenju vsakega človeka, od rojstva, krsta, poroke, smrti, da na ta način predstavimo in dobimo vpogled v življenje v 19. stoletju. Kako pa so živeli v tistem času meščani? Torej kamniško meščanstvo je, lahko rečemo, en tak tipičen primer meščanstva malih mest na Slovenskem, pa tudi v ostalih delih Avstro-Ogrske, recimo primerjave s Kranjem, Radovljico, Škofjo Loko, Novim mestom. Torej nekako prevladovalo je meščanstvo po premoženju, torej v tem smislu, da so bili to bogati obrtniki, trgovci, torej to so bili ljudje, ki so si s premoženjem pridobili neko vlogo v občini, v svojem mestu. Po drugi strani imamo pa inteligenčno skupino meščanov, ti pa predstavljajo recimo odvetniki, učitelji, advokati, duhovščina. To so bili pa ljudje, ki so v bistvu v mesto prinašali novosti, inovitete, kar večinoma od njih je študirala na Dunaju, v drugih večjih mestih in tam so se spoznavali z novostmi tako v vsakdanjem življenju, recimo novosti v kuhinji, novosti v modi, v prehrani, torej vse tiste stvari, ki so bile mogoče, ki so mogoče na podeželju malo počasneje prihajale v vsakdanje življenje, ampak ti ljudje so te novosti vnašali in s tem dodajali neko kvaliteto življenja tudi v takih manjših mestih, kot je bil Kamnik. Torej drugi del razstave pa predstavlja podeželje. Zdaj, trenutno je to razstava o planšarjih na Veliki planini, drugače pa to tudi lahko pač menjavamo in bomo dopolnjevali recimo z navadami in življenju na podeželju, mogoče na kakšni tipični vasi na kamniškem območju. No, torej, trenutno so zdaj pastirji z Velike planine in torej v času te sezonske paše od junija do septembra, kakšen je bil njihov način življenja v teh pastirskih bajtah, njihovo delo in to pa spoznavamo v bistvu preko zbirke Vlasta Kopača. On je bil konzervator, tudi etnolog, arhitekt in v bistvu njegova zasluga je bila, da se je Velika planina ohranila
taka, kot je, torej da se ni, da se niso popolnoma uničile te pastirske bajte in dediščine, ampak da se je to nekako moderniziralo in vseeno ohranilo. In tako da on je začel tudi zbirati predmete in večinoma teh predmetov je z njegove zbirke in to so predmeti, ki jih danes skoraj ne zasledimo več, ki niso več v uporabi, ampak nekako imamo od gospodinjskih pripomočkov, potem recimo zadev, ki so jih uporabljali vsak dan, posodje, ključavnice, orodje za, torej za delo na planini, pa seveda potem obleka in pa tudi zadeve, ki so jih izdelovali v prostem času, recimo kakšne pipe. Posebno zanimivo so pa trniči z Velike planine, to so pa taki močno osoljeni in dimljeni sirčki, ki so jih okraševali s posebnimi pisavami. No in to je tudi ena taka velika posebnost, kar v bistvu teh oblik ne najdemo nikjer na Slovenskem in tudi ne v drugih teh planinskih predeljih. Kdo vse pa je sodeloval pri razstavi in kakšna je postavitev? Torej, scenarij sem izdelala sama, ker to je bilo pač nekje že, ta tema meščanstva je tema, ki ga že nekaj časa obdelujem. Zelo dobro smo pa sodelovali z oblikovalko Polono Matek. Ona je v bistvu na svoj način, mogoče tudi malo ženski način, predstavila ta način meščanstva in Velike planine s temi mogoče poslikavami, z oblikovanjem, tako da res dobimo občutek, da dobimo v, da vstopimo v meščansko stanovanje. Medobčinski muzej Kamnik je zelo aktiven v zadnjem času. Načrtujete še kaj za prihodnost? Ja, to je leto 1961, to je bilo leto, ko je bil muzej ustanovljen. In torej čez dobro leto bo 50 let, tako da seveda načrtujemo, da bi obnovili tudi prostori v pritličju in sicer za razstavo, ki ne bi bila tudi stalna in občasna. To je razstava od najstarejših poselitev kamniškega območja, pa recimo do 19. 20. stoletja, torej da bi vključili tudi najstarejše kamenine, pritlikavega nosoroga, mamuta, ki je bila posebnost Kamnika, pa potem seveda vaš srednji vek in novi vek vse do 19. in 20. stoletja. Krati pa potekata občasni razstavi Mamut po mamutu in najstarejše pivo in njegova zgodba. Ja, zgornje nadstropje muzeja pa namenjeno občasnim razstavam, torej tistim, ki jih sami menjujemo na vsake toliko časa in gostujočim. In v tem času imamo dve razstavi, to je razstava o mamutu, Mamut po mamutu, avtorice, kustosinje, arheologinje našega muzeja Janje Železnikar in pa druga razstava je gostujoča muzeja Mengeš, avtor je pa Simon Smrkol, to je o najstarejšem pivu na Slovenskem, v bistvu o zgodovini pivovarstva na Slovenskem, kar je tudi nekoliko povezano s Kamnikom. Razstava o mamutu, Mamut po mamutu je v bistvu nastala lansko leto, konec lanskega leta, ob 70-letnici najdbe okostja mamuta v Nevljah pri Kamniku in nekako prikazuje čas tega odkrivanja, torej leto 38, kaj se je vse dogajalo, kakšna senzacija je bila to v tistem času. Trume turistov so hodile na najdišče in si ogledovali to okostje. In to je res nekaj posebnega, ker najdišča mamutovih kosti so tudi drugod po Sloveniji, predvsem na Štajerskem, ampak v celoti najdeno okostje pa samo v Kamniku. No in takoj po najdbi so potem to okostje nekako zaščitili in postavili v Naravoslovnem muzeju v Ljubljani, kar je bilo seveda tudi stvar velikih debat, ali mamut v Kamniku ali v Ljubljani, ampak dejansko v tem času ni bilo pogoja, da bi se taka najdba hranila v Kamniku. No, zato smo nekako tudi postavili kot spomin na to najdbo tole razstavo,
Kajti na razstavi sta tudi dve originalni kosti mamuta, sicer drugega mamuta iz Sadnikarjeve zbirke, tako da je bilo res v Nevljah in pa ob Kamniški Bistrici bilo veliko najdenih kosti. In v Nevljah je bila najdena tudi, je bilo najdeno tudi kamnito orodje, taka manjša klinca, in potem se je nekako domnevalo in po drugih najdbah, da je bilo v tem času tudi naseljeno, da je bilo to neka naselbina v tem delu in da so torej tudi živeli ljudje v tem času. No, potem je na razstavi predstavljeno še nekako čas, ko je mamut živel, katere živali so živele, torej čas ledene dobe, nekako primerjave, kaj so potem vse iz mamutovih kosti delali, nekako skok v čas ledene dobe. Pivo, to je pa gostujoča razstava muzeja Mengeš, ki je torej tudi že od spomladi v našem muzeju do jeseni. In tu je muzej Mengeš je v bistvu začel s to raziskavo in razstavo zaradi tega, kar so dobili, kar so odkupili steklenice piva iz začetka 20. stoletja. In dve steklenici sta bili tudi polni in seveda potem je nastala velika debata, ali je to pivo še, ima, vsebuje značilnosti piva ali ne, in potem je bila izdelana analiza in dejansko se je še precej ohranilo. Tako da na osnovi tega se je potem začela študija o pivovarstvu v Mengšu, ki je bila res pomembna pivovarna od leta 1818 pa do 1917, torej skoraj 100 let je delovala in nekako je povezana tudi s Kamnikom, ker lastniki te pivovarne so bili stareti in ena veja staretov je delovala tudi v Kamniku. In nekako na ta način dopolnjujemo tudi vedenja v Kamniku, sodelujemo z muzeji in nekako je to koncept teh razstav v drugem nadstropju. Do kdaj pa si lahko obiskovalci ogledajo vse te razstave? Torej mamut je na ogled do konca leta, pivovarstvo je pa nekako do oktobra 2009. Najlepša hvala. Hvala.